BMW-jeva serija 1 je za bavarce od leta 2004 zelo pomembna, ker predstavlja vstop v svet bavarske tehnologije in razigranosti. In vsaka generacija je bila nekaj posebnega. Prva zaradi pogona na zadnji kolesi, druga generacija je dobila štirikolesni pogon, tretja generacija pa ima v osnovi pogon na sprednji kolesi. Ja, prav ste slišali, na sprednji kolesi. Včasih so se pri BMW-ju hvalili, da je pogon na zadnji kolesi boljši zaradi vozne dinamike in bla bla, ne? Ampak danes smo pa vsi v trendu zmanjševanja mase in porabe goriva, zato so uporabili platformo, ki to omogoča in hkrati podlaga tudi modela X1 in Mini Countryman. Spremembe pa se tukaj ne končajo, zato ker novi BMW serije 1 je 5 mm krajši, 34 širši, višji za 13 mm in kot smo vajeni pri BMW-jih je seveda večja in širša tudi maska, nova je oblika luči, ki bodo večinoma svetile v pomoči LED tehnologije, ob doplačilu tudi na zadku. Za dodaten pridih športnosti skrbijo tele izpušne cevi s premerom kar 9 cm. Platišča bodo lahko velika od 16 do 20 palcev, s tem, da največja bodo naredili pri športni diviziji M, pa notranjost bo lahko zelo svetla, če boste izbrali panoramsko streho. Pri prejšnji enki smo ves čas jamrali nad dostopom na zadnjo klop, pa so to slišali inženirji in podaljšali zadnja vrata za 8 cm. Za 2 cm se podaljšali medosje, tako da je tule zadaj zdaj res več prostora za noge, pa tudi za glave, ker je višja streha. In če vam 20 litrov pomeni veliko takrat, ko pakirate tekočo spremljavo za na morje, točno za toliko so povečali še prtljažnik, ki zdaj pogoltne 380 litrov, se pravi točno toliko kot Volkswagen Golf. Veliko tehnologije so pobrali pri novi seriji 3, tako da so lahko zdaj tukaj tudi digitalni merilniki na 10,25-palčnem zaslonu, če boste doplačali. V osnovi bodo navadni in tudi tale zaslon bo manjši, če boste odšteli nekaj denarja. Več pa bo lahko 10,25-palčni zaslon tudi tu, pa še na steklu 9,2-palčni projekcijski prikazovalnik. In ta pride še kako prav, ker ne rabite odmikati pogleda s ceste in ste v skladu z BMW-jevo tradicijo osredotočeni na vožnjo. Čeprav bo na voljo 5 motorjev, smo danes tule preizkusili najbolj popularen turbodizel 118D in nabriti M135i. Aha, no jasno, da mi je tale bolj všeč, ker da 2-litrski turbobenciner od sebe 225 kW, torej 306 konjev in 450 Nm navora. Moč se na vsa kolesa prenaša preko 8-stopenjskega samodejnega menjalnika, 50 naprej, 50 nazaj, z launch control pa se do 100 na uro izstreli v 4,8 sekunde. Ja, tole je res prava zverimica, ki je ne manjkajo niti delna zapora diferencijala zadaj, športno vzmetenje M, tudi malo bolj zagrizene športne zavore. Za vse, ki vam je bolj pomembna majhna poraba, pa je tukaj 118D, dizel z dovolj moči, da se vam bo občasno na obraz prikrada tudi kak nasmeh. 2-litrski turbodizel da od sebe 110 kW moči, se pravi 150 konjev in 350 Nm navora, kar je dovolj, da lahko do 100 pospeši v 8,5 sekunde. Poleg klasičnega 6-stopenjskega ročnega pa se moč na sprednji ali na vsa kolesa prenaša še preko 8-stopenjskega samodejnega menjalnika. Na voljo bodo 4 nivoje opreme, vsaka enica pa bo imela tempomat, parkirne senzorje, klimatsko napravo in pa platišča iz lahke litine. Serija 1 je v 15 letih prepričala že 250 000 kupcev, v novi generaciji pa na naše ceste zapelje konec septembra. In brez skrbi, tudi s sprednjim pogonom se še vedno pelje vrhunsko, verjetno še najbolje med tovrstnimi avtomobili.